Spoštovani ljubitelji branja, lepo pozdravljeni. Med vrednotami v življenju je ljubezen do knjig gotovo ena od najbolj pomembnih. Ko pa o tem, kar smo prebrali, spregovorimo še z drugimi bralci, se zgodi še nekaj več. Zgodi se preplet mnenj, idej, pogledov, pride do sinergije energij, pride do čarovnije. V bralnem klubu Univerzitetne knjižnice v Mariboru bralke to počnemo že polnih 10 let. Dobivamo se v čudovitem okolju Glazerjeve knjižnice, kjer mesečno debatiramo o vnaprej izbrani knjigi. Vsaka od bralk pride na srečanje za svojim pogledom o prebrani temi. In ker smo različnih starosti, različnih poklicev in različnih zanimanj, je ta pestrost viden prebranega izjemno zanimiva. Prihaja do kvalitetnih interakcij in prihaja do izjemno kvalitetnih srečanj. Vsako naše srečanje je nekaj posebnega in vsako naše srečanje je naložba v osebnostno rast. Iskreno vas vabim, da tudi vi pridete med nas in se nam pridružite na našem skupnem potepu po labirintih duha. Zagotavljam vam, da vam ne bo žal. Boljše promocije branja, kot ga predstavlja branje in druženje bralk združenih v bralnem klubu Univerzitetne knjižnice Maribor, si katerakoli knjižnica ne bi mogla predstavljati. Trenutne razmere nam onemogočajo klasično otvoritev razstave v našem razstavišču, zato jo selimo na splet. Z njo želimo doseči čim več tistih, ki jim branje pomeni podobno kot vsem portretirankam. Njihovi izrazi, izbor najljubše knjige in izbrani citati iz njihovih najljubših knjig povedo največ.